Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Nič novega ni, da novi ukrepi ob koronavirusu dvignejo temperaturo. Eden izmed teh, ki je najbolj dvignil temperaturo, pa je seveda ukrep ob oddaji otrok v vrtcih ali pa v prvi triadi. No, jaz sem se odločil, da preverim, kako je to danes zjutraj v našem mestu. Sem pred enim od mariborskih vrtcev. Aha, vidim, tukaj je ena vzgojiteljica, da vprašam, ali so že bili kaki zapleti, morda ali teče vse skupaj gladko. Dober dan, reporter Milan, zdravo, lahko malo zmotim, gospa vzgojiteljica. Ja, Koren, Manja. Ja, pozdravljeni, gospa Korenova, torej povejte ob teh novih ukrepih, ali so kake težave? Dober dan, jaz bi samo malega, dal sem jim odi, malo sem pozn. Ja, malo, ste pa res pozni, ja. Dobro, zdaj nijamo ure, ali kaj? Ja, seveda je ura, kaki primer dajete otroku, zdaj že? Dobro, kaj lahko dam sina vrtec, ali ne moram dat? Ja, bom jaz, ne. Ja, pridi, Videk, pridi. Kak že mama mi dva, kdo je se šil Vitko srajčico? Mami. Ja, kaj mamica je, šivilja? Kaj ga date not, prosim, ker je v kratkih rokavih? Ja, idi, idi, not, idi. Kaj vi ne gledate televizije? Zakaj? Ja, konec je poletja, kam v kratkih rokavih? A ti. Čak, da ne kliče me. Halt, kam? Kaj? PCT. Kaj PCT? Ja, pripravlja se, mi pa že to uresničujemo. PCT, če hočete not. Cepljen, tak nevjerojatno niste, ne? Kaj ste me zavohali, nisem cepljen, ne? Ampak tak vidim že po obrazu, po predalčka ne imam ja že ljudi. Ja vidite, to je totalno neodgovorno, ne, se vi ste cepljeni, ne? Ja sem, sem. Ja se ne zvedla, ja no, zato. Pa dobro, kaj zdaj vi mi bote pripovedali, da svojim otrokom grem not? Jaz ne, oblast, jaz pa sem tu, glej, od rame dol. Kaj? Podaljšana roka oblasti, tak da jaz, ja. A dobo meni preprečo. Pa jaz vam pravim. A zakaj? Leta 2019 je v kitajskem mestu Wuhan iz laboratorija ven šel en virus, ki se je razširil po celem svetu in še zdaj se ga nismo rešili. Dobro, pa kaj si normalna ti, ali kaj si? Pa vem, zakaj se gre. Ja, ne bi rekla, tak... Nič, pa tak ne boljše. Imam še eno garsonjere, na hitro zrihtam, pa malega 3,5 leta dam starega, da sam stanuje, pa ne sam se hodi sem. Pa ne z lesenim koničkom se igra, pa mu dam tudi, pa ne si kuha, pa vse sam. Vse več nekaj ne, sve, samo nekaj ti povem. Če bo šuhec se držal, ko pridem po njega pri toti izložbi, pa krokodilje solze spuščal, ker jaz ne omogo do mene. Te se pripravite. CT samo bo, ne bo več PCT. Ne bo več, samo CT pogoj bo še. Ja, zakaj? Viš tu rame dol? Ja, vidim. Ja, P bote imeli zlaman, pa bo samo CT ostal. Pa dobro, se ni sprejeto še. Ja, pa kaj pa te jedeš, govna, tu, zaprej. Ja, pripravljam vas, ja samo... Dobre, drage, dame in gospodi, ko slišite, so zapleti, da vse še pa zabite, resnica ni prenica, pa vendar, marsikomu smrdi.